Hi, hello, živijo. Mečkan drugače začenjam, zaradi tega, ker danes je že sreda. Jaz sem včeraj prišla sicer dokaj zgodi iz Londona, ob 11. do polne sem bila že doma, ampak sem dobesedno prespala cel dan in še zvečer sem šla dokaj zgodaj spat, glede na to, da sem cel dan spala. Tako da nekaj prav posebenega včeraj se ni dogajalo. Imam pa čez manj kot en teden izpit, tako da v bistvu tale teden se pripravljamo na moj officially prvi izpit. To pa zaradi tega, ker sem se iz enega izpita odjavila in ga imam šele poleti. Ne vem, bom šla junija ali septembra, odvisen, kakšna bo situacija takrat. En izpit sem si pustila, ker mi ni uspelo vsega predelati. To je pa to. Prva stvar, ki jo moram narediti, je, da si spišem, kakšen sploh je plan ta teden in nasleden teden, ker imam lih še ene par stvari za popraviti, kar se tiče faksa in pa začela sem nazaj trenirati. Prej sem šla v London, mi je vsak dan uspel dejansko narediti en trening. Tudi v Londonu, recimo, da sem se kar velik premikala, ker sem čist posod hodila peš. Nazaj treniram zaradi tega, ker to v bistvu ena stvar, ki mi najbolj zdaj manjka v mojem lifeu. Naredim in plan učenja in plan treningov. Potem pa kar direkt učit, ker do ponedeljka ni toliko zelo velik časa, kakor se zdi. Za enkrat zaključujem, grem zdaj en trening narest, pa imam kosilo, malo pauze, pa se pa vrnem nazaj. Tako da bom zdaj izkoristila, ker sem nekako, sem že lačna, sem ne full, ne da se mi več delati, tako da lih prav za trening. Tole so ostanki kitajske od včeraj. Sem pa naredila trening in sicer nek boxing, nek kitajska, v glavnem, nič posebenega. Malo pauze, pa počiti. Mogla sem si glavo imeti, ker je bila kar kriza. Zdaj sem v bistvu plan naredila za ta teden, oziroma do vikenda, in pa plan treningov za naslednje dva tedna. Zdaj pa grem se lepo učiti za izpit. Jej! Naredila sem 3 study sessione na mesto 5, ki sem jih imela v planu. Imela sem plan 5 ur učenja, učila sem se 3 ure, prej sem zaključila, kasneje sem začela. A sem ponosna na to? V bistvu ja, ker za prvi dan se mi zdi še vsem do 3 ure učenja, da ni to 5. Pa ja, dopoldne sem se pač že učila, ampak to govorim zdaj za popoldne, da sem imela v planu 5 ur. Čakam, da se večerja do konca speče v pečici. In potem bom pa probala iti kar zgodaj spod, da jutri malo bolj zgodaj začnemo, ko danes je bilo bolj tako. Tole sploh ne zgleda slabo. Hi, hello, živjo. Danes je eden izmed tistih dni, ko sem res težava ostala. Pa še mož je doma, kar je zbolil, tako da tudi jaz nisem čist. Pečem bagelse, ker zjutraj sem scrollala po TikToku in videla eno punco. Je naredila bagelse in sem išla takoj narez, tako da ful upam, da bo tole dober, ker to pomeni, da pol lahko naredim zraven še jajčka. Pa meni dober zajtrk. Tole bi drugače mogel biti bagelsi. Sem premehno lukno naredila in so valjda skup zlezel. Važno, da je dober svež kruhek, to je to. Še kavico vzamem. Sem ready za to, da grem poslati eno prijavo in pa potem se imam zaučiti, tako da. Danes so polnozrnate tortilje z faširanjem. Lepo jih dam samo toaster in je to to. Tole je ratal. Dobro jutro. Tole. Za zajtrk. Pa počit. Malo me glava danes boli. Drugač pa rabim še eno kavo. Pa ful je lep vreme. Nekaj smo naredili, zdaj pa se naštimam do konca in grem k zobarju. Moj zobar je tako eno uro stran, tako da v bistvu me čakate 2 uri vožnje, verjetno bom kakšno slabo uro še pri njemu, tako da v bistvu nadaljujem z učenjem po kosilu. Pozabila sem še vitaminčke.
Bogatejša sem za 2 plombi. Lani sem se odločila, da vse stare plombe, ki jih imam še iz otroštva, zamenjam. Tako da, ja, 2 plombi novi. Slednjička pa grem, to je se pravi marca imam datum. Dam pa modrosten ga ven in to bo zame prvi modrostni zob, ki bo zapustil moja usta. Šla sem na hitro še v trgovino, zdaj me pa čaka kuhanje. Jaz grem narediti en hiter trening, tako nekih 20 minut do pol ure, zaradi tega, ker ne moram več gledati v tole. Kljub temu, da je ura že 9, gremo se en malo pomigati, pa bomo videli pol, a bom že zaspana ali grem nazaj, se odvisen od tega, tako da. Smo redi za učenje. Danes imamo full day. Danes imamo full day of studying, tako da. Au, moj zob. Mislim, da je čas za eno pauzo in pa za kosilo, ker je ura že kak pol enih. Ok, malo zgodne kosilo, ampak sem pa že od 7 sutri tukaj, tako da. Tole so ostanki iz hladilnika zmešani skupaj, pa še 5 meskov imam, medtem ko mož si je zaželel samo to. Malo sem pospala. Bo pa to toliko boljš, čim. Vedno sem toliko rdeča, ker zaspem na kauču, ampak tale pauza je bila rahlo daljša, kakor sem planirala. Ker sem že skoraj stala, da se grem nazaj učit, sem zaspala. Tako da naštimam timer, 5 ur in 5 ur se učim. Tako da, kar gremo. Si v redu? Evo, timer 5 ur, začnemo. Učenje oziroma 5 učenja pa pol je minil. Naštimala sem si zdaj timer še za uro pa pol, da grem zdaj trening narediti, večerjo pojest, se grem stuširati, pa pa recimo, da bom lahko še uro pa pol zdržala, nič pa ne obljubim, ker je ura zdaj leže 15 čez 9. Mal sem pa podaljšala zaradi tega, ker sem lih v bistvu bila sred poslušanja enega predavanja, ki sem ga posnila. Mi ni bilo lih na sred za zaključe, da grem zdaj pač na novo poglavje. Ful mi je zlaufal zelo v teh 5 urah, ful balku, kar sem pričakovala, pa kar poslušam na dvokratni hitrosti, sem v bistvu v 5 urah zdaj uspela poslušati 6 ur pa še malo posnetkov iz predavanj, ene par predavanj je bilo to noter. Zato mi ful bolj odgovarja, ker lahko v ful krajšem času ful več snovi predelam, pa vmes ne zgubim toliko fokusa. Sploh pred tem profesorju, ki imamo zdaj izpit, toliko počas govori in ga v enkratni hitrosti sploh ne moram poslušati. Sama sebe ne razumem.
če dvakratno hitrost poslušam pri njemu, pa razumem vse. Res toliko počas govori, šestkrat odtavajo misli vmes, pa enem stavku, tako da mi tole ful bolj odgovarja. Ok, neham blebetati in grem en trening narediti, bomo videli, koliko energije. Kava zaenkrat še drži, tako da, good. Dajmo pustiti to, da je ura 10, ko je zaključim s treningom, pa to, da sem taka v faco, sem res sem se namigala, sem malo dal migala, kakor sem mislila. Zdaj pa se mi tale super zadeva gre, ki se imenuje Segedin in bomo jedel. Se ne moram verjeti. Izmed vseh dni jaz spim danes. Ura je 9:30. Jaz sem imela budilko 5:40. Spomnim se budilke, ampak to je pa tudi to. Mi je bilo čudno, sem se zbudila, jaz tako, okay, zihar sem zaspala, ampak pa mi začne po želodcu kruliti, se pravi, sem tako ful zaspala. Dejansko sem imela power nap, kaj trajal to, kakor mora trajati power nap. A bi mi prvo prišlo, da bi že zjutraj začela, absolutno, ker je en dan pred izpitom, ampak glede na situacijo sem kar dobro odnesla, ker imam še tokle, da predelam predavanja in pa lahko začnem ponavljati. Pa jutri imam izpit šele ob 4, kar mi je tako najbolj bedno od vsega. A veš, ob 4 je lih tako, tiste, da seš malo zaspan, lačen itd. ni pač primeren čas za izpit, po mojem mnenju. Sledan izpit, ki ga imam, je še slabš, ker ga imam ob 7:30 zvečera. Kdo da izpit ob 7:30 zvečera? Gremo delat. Ura je 8:15 čas v bistvu in jaz sem uspela prideti skozi 15 ur predavanj v tem vikendu. Zdaj pa, koliko sem si od tega zapomnila, je vprašanje. Bom pa pogledala stara vprašanja danes še in si malo značila, na kaj se bolj osredotoča, da in kjer stvari se moram res dobro naučiti, kjer lahko pa sem tako. Nočem prehitro govoriti, da nam bo jutro panika, ampak v glavnem mislim, da kar štekam. In ful sem pomirjena, ker sem šla ob vsa predavanja še enkrat skozi, lepo počasi vse izpisala, tako da, ja, zdaj pa en trening, pa pa večerja. Več kot očitno je nov dan, danes je ponedeljek, danes je izpit, tako da naslednji vlog boste videli, a je šlo v redu ali ne. Še vedno sem tako mal neprepričana, bomo videli. Včeraj sem pač šla samo spat. In to je to. Zdaj se grem pa naprej učiti. Hodila sem samo en outro narediti. Če so ti taki video všeč, pa bi jih rad videl oziroma videla še več, potem se subscribej ali pa lajkej ta video, ker na ta način bodo ljudje, ki so jim všeč viste vsebine, videli te videe in nas bo še več. Tako da lepo se imejte, pa se vidimo v naslednjem. Ok, čau.